En lep dober dan čisto vsem. Dober dan. Z Jasno smo posneli predavanje o vzgojno malo bolj zahtevnih otrocih, torej takih, ki niso samopridni, pa ki ne obogojo vse čas. Ne? Res je, govorili smo tudi o nekih osnovnih vzgojnih napotkih in pa o razvoju možgana in kako to upoštevati, ko vzgajamo otroka. Ok, in jaz imam zdaj eno tako čisto osnovno vprašanje, pa čisto hitro boš ti odgovorila. Te razne vzgojne metode, ki jih pač imamo, včasih smo dobili eno čez rit, pa smo zdaj ok, najasna, ali kako že pravijo, zato pa je toliko psihoterapeutov. Ampak ne, pustima to, Urška, ostanima pri osnovah. Čisto konkretno, kazenski stavček. Vem, da je na televiziji ena celo serija, si kdaj gledala Super Neni, kjer vsakega otroka posede na kazenski stav, da se otrok umiri in premisli o tem, kaj naredil. In otrok načeloma pride vedno lepo umirjen. Me zanima tvoje mnenje. Ja, Urška, to je eno od pristopov, se pravi, vzgojnih pristopov je res veliko, vzgojnih načinov, metod je veliko, ampak dajmo mi malo razmisliti, kaj se dogaja z otrokom, ki ga v neki situaciji, ko on razburjen, vznemirjen, vzhičen, jezen, pošljemo na en stol. Morda res ena primerjava. Ali bi vi svojo prijateljico, svojega partnerja, ko je jezen, razburjen, vzhičen, poslali na en stol? Verjetno ne bi. Veš, kaj bi jaz naredila? Mislim, meni moj včasih reče, daj nehaj se dret. Mislim, jaz se ne neham dret, jaz se takrat sem še bolj dera. Mislim, ja. Se pravi, kaj se takrat zgodi? Mi, starši, vzgojitelji, imamo res občutek, da ko otrok je v nekih intenzivnih čustvih, se mogoče neugodno vede, je trmast, jezen, brca, ščipa in tako naprej, da moramo poseči. In vemo, da kričati na otroka, ga udariti, nasilno do njega pristopati ni primerno. Ampak imamo pa potrebo, da to situacijo nekako prekinemo in znamo drugače, ali pa se nam zdi vredo in ga pošljemo, naj gre na en stolček in se tam sede in naj razmisli in se umiri. Ampak dajmo biti realni, otrok je star 2 leti, 3 leta, v bistvu ne zmore. Njegovi možgani niso tako zreli, da bi se on zmogel tisti trenutek umiriti, razmisliti, kaj je narobe naredil, si reče, aha, drugič bom pa drugače, ja to pa res nisem vredu naredil. Iskreno tudi odrasli, ko smo polni čustev in jezni, tega nekaj časa ne moremo. Morda naslednji dan, morda v pogovoru s prijateljico in s partnerjem, to nekako zmoremo, ampak mi smo odrasli, imamo zrele možgane in imamo veliko izkušenj. Majhen otrok tega ne zmore, se pravi, mi ga pustimo samega z njegovimi res neugodnimi občutki, nismo ob njem, ne pomagamo mu, da gre skozi ves val teh intenzivnih občutkov in ga ne učimo, kak sam sebe regulirati, kak sam sebe pomiriti, kako umiriti stres. Se pravi, z mojega vidika to ni primerna metoda. Okay. Ja, jaz mislim, da vseeno, ko je otrok zelo vznemirjen, zelo vzhičen, mu zrcalimo, razumem te, jezen si, vidim, da si jezen, vidim, da si se trudil kocke sestaviti, pa ni šlo, pridi, da ti dam en objemček, pa ga objamete, mu date tolažbo, dotik, pomirite se, da če to otrok sprejme. Se pravi, gremo z njim skozi ta val in ga ne režemo in pustimo samega z intenzivnimi občutki. Ker, zadnjo vprašanje, kaj se zgodi pol s takimi otroki, ki jim to konstantno delamo? Na kak način pol oni začnejo reagirati? Ja, otroci seveda se na naše pristope, odvisno od njihove osebnosti, karakterja in tako naprej, različno odzivajo, ampak včasih bodo otroci začeli še bolj intenzivno opozarjati nase, se pravi, če jih pustimo na ta način, se počutijo od nas odrezane, se počutijo, da niso videni, niso opaženi, niso slišani, niso ljubljeni in bodo še bolj začeli opozarjati, še bolj opozicionalnim, torej nasprotovalnim vedenjem. Morda nekateri otroci se bodo zelo zaprli vase, to pomeni, da bojo postali nekrat pridni, ampak bojo šli s svojimi neugodnimi ali pa takimi neprijetnimi čustvi v svoj svet in jih bodo tiščali vase, ne bodo jih znali izraziti in doživeti in preživeti in se regulirati in pomiriti. Se pravi, imamo več možnih načinov odzivanja na te reakcije. In včasih otroci morda res nekaj trenutkov ali pa nekaj dni delujo, kot da so potem zelo pridni in ubogajo, ampak otrok zato, da naslednjič ne bo šel sedeti na ta stol, ne bo popravil svojega vedenja, nič se ne bo iz te situacije naučil pozitivnega in njegovi možgani ne bodo na pozitivno ugoden način zoreli.
Super, Jasna, najlepša hvala. Jasna bo z nami v številnih predavanjih o vzgoji, možganih, gibalnem razvoju otroka tudi. Vsa predavanja si bo možno pogledati posamično, ampak jaz vseeno res spodbujam, da pridete v Veva Akademijo, kjer imate neomejen dostop do čisto vseh predavanj, plus asistenco. Tako, Jasne. Meni se zdi to ključno, namreč, ko starši poslušajo predavanja, se sreča z različnimi vprašanji, morda preizkusijo v praksi različne metode in takrat se pojavijo številna vprašanja in smo zato tukaj, da odgovorimo Tako. In vas veseljem podpremo. Tako. Hvala za gledanje, hvala Jasna tebi za pet vzgojnih minut. Lepo se imejte in adio. Adio.